Sedaj trenira dvakrat dnevno v karate klubu v Samoborju, kjer je večji nabor kakovostnih sparing partnerjev. V vsega nekaj letih je postala strah in trepet konkurence. Moram reči, da prej sem bila Kaja Budič, ko je itak ni glih svet karateja poznal, ni vedel za mene. Zdaj pa, ko res sem se res zavzela, pa res treniram dvakrat na dan, so uspehi sam začeli in jaz verjamem, da bojo sam še vedno boljši. No. Tovrstni športni uspehi seveda terjejo številna odrekanja, vendar Budičeva nima namena spati na preteklih lovorikah. Že v tem letu jo čaka nekaj velikih tekmovanj. Moj glavni cilj je sedaj Evropsko prvenstvo za mlajše člane, zaradi tega, ker to mi je moje zadnjo in imam res priložnost, da osvojim medaljo, se pravi, jaz grem po medaljo, ampak tako smo že rekli, če jo pač ne osvojim, nič za to. Potem je že v 5. mesecu evropsko člansko, tle imam tudi možnosti za medaljo. Ona je bila peta na svjetskom prošle godine, znači već je tu pokazala veliki napredek. Sad je bila praktika Balkana, na seniorskom prvenstvu je bila konkurentna, znači ja od nje sada očekujem medalju, ja sam je rekao na evropsko prvenstvo, idemo pokušati osvojiti medalju. Veliko za prepoznavnost in priljubljenost karateja pomeni tudi dejstvo, da je pred kratkim postal olimpijski šport, in Budičeva želi nastopiti na naslednjih igrah leta 2020 v Tokiju. To leto ni še tako pomembno, bi lahko rekla, zaradi tega, ker od leta 2018 se bo začelo točkovati in se pravi, ti boš pridobil točke, na podlagi točk boš ti lahko počel na olimpijske igre. Tako da leto 2018 bo za mene že zelo pestro. Na olimpijske igre se namreč uvrstile 10 najboljših karateistk sveta, tako da to predstavlja zanjo in njeno ekipo resnično velik izziv.